Čau, pozitivčki! Pozdravljeni nazaj v moji rozi pisarni. Danes imam za vas eno zgodbico, namreč moji prijateljici Juliji ta zgodba ful super truper pomaga. In sem se odločila, da bom delila z vami to zgodbo, da bo tudi vas spomnila, da se vedno na koncu vse uredi tako, kakor se more, oziroma tako, kakor je namenjeno. In kaj je ta zgodba, ne? Namreč veliko vprašanj dobivam na temo ljubezenskih tem, na temo, a bova še skupaj, a ne še vedno vztrajam z njim, a sva za skupaj, ne, in tako naprej, ta vprašanca, ki se jih sprašujete. In sem se odločila, no, da bom z vami delila eno zgodbo, na kakšen način v bistvu jaz spuščam v življenju stvari. Naučila sem se, da je včasih treba spustiti, da grejo stvari go with the flow, ker se same od sebe uredijo. In vedno je vse v našem najvišje dobro in vedno je vse v skladu z našo rastjo. In tudi ta zgodba je na takšen način. Pred leti, ko sem zaključila z enim fantom, sem si rekla, ok, vesolje, ne, zdaj mi pa sporoč, a je v bistvu res zgodba zaključena, si imava še karkoli zapovedati, a bi šla nazaj, a ne bi šla nazaj, tako malo sem bila v dilemi, no, če sem iskrena. In sem poslala v vesolje in spustila. Namreč vse stvari delam tako, da jih pošljem v vesolje in potem spustim in poslušam sporočila intuicije, da sem vedno v pravem času na pravem mestu s pravimi ljudmi. Tako naučila sem se, da ni tako, no zakaj ni tega, pa se sem že tokrat ponovila afirmacijo, pa ne deluje, drago vesolje, se sem že naročila stvari, pa jih ni in tako naprej, to sem že predelala in delujem v skladu s tem, da samo pač željo pošljem v vesolje in potem čakam sporočila intuicije oziroma dogodkov v mojem življenju, ki mi javljajo, na kakšen način delujem. No in pri tej zgodbi, ne, jaz to pošljem v vesolje, spustim in se z mojo prijateljico odločiva, da greva na koncert Bon Jovijev na Dunaj. Taka lušna dogodivščina, ful se imava lušno, lušen koncert, vse tako ful fajn in gremo iz koncerta. In ne boste verjeli, koga je srečal sred koncerta, pa tam je bilo kar nekaj tisoč ljudi. Mojega bivšega, tako, en mimo drugega gremo. Ful sem vesela, da se je to takrat zgodilo, ker sem opazovala v sebi te občutke in ko sem ga zagledala, sem vedela, da je stvar zaključena. Da ni nič več med nama, da ne čutim nič več do njega, da je prišel zgolj kot eno ogledalo mi pokazati, lej Maja, zaključena zgodba, predelali smo, tukaj sem, zdaj pa občutne, kar občutiš, nisem nič občutila, sem neka vrhunsko, zgodba zaključena, kljukca. Ampak kaj je sporočilo te zgodbe? Koncert na Dunaju, Bon Jovi, množica ljudi in mi sva se srečala. In zato jaz vedno pravim, ne, tistim, ki sprašujete, a bova skupaj ostala ali pa na svetovanjih, joj, kaj ne naredim, narazen sva šla, ne, kako ne delujem, da ga bom nazaj priklicala, ali pa ko mi pošiljate ne vprašanja po mailu, spustite, če je namenjeno, se bo zgodilo. In to je to, kar je moji Juliji toliko všeč, ne, ta zgodba, ne, da je vedno poskrbljeno, vedno se sinhronizirajo stvari in vedno pridejo stvari kot naše sporočilo. Samo, a znamo mi te stvari prebrati oziroma a znamo mi te stvari spustiti, tukaj je catch. Spustite, ker bojo čisto vse stvari prišle nasprot. In kakšen prav, a bom kaj zamudil? Ne boš zamudila zamudo, ne boš, ker se vedno kot bumerang vračajo stvari nazaj in jih moramo razčistiti in jih moramo predelati. In če jih z enim človekom nismo, jih bomo z drugim. In jaz ne verjamem v to stvar, da so zamujene priložnosti, ne verjamem to, ker se vedno znova neka stvar zgodi, ker če je namenjeno, če vam je namenjeno, se bo to zgodilo. In če ste se vi pred rojstvom odločili in če ste vi pred rojstvom naredili en setup, če ste se odločili na kakšen način, boste zrastali in kaj boste doprinesli k razvoju zemlje, da bo šla bolj k svetlobi in ljubezni, vas bo to nekje dohitelo, ne morete faliti in sploh ne morete faliti, če svoje občutke poslušate. Res, feeling in še enkrat feeling, no, pa predstavljam še message imamo feeling in poslušajte svoje občutke in če boste v svojem občutku, ne morete faliti zgodbe, res ne, ker občutek bo vedno z vami in z vašo intuicijo. Tako da, vse tiste, ki se sprašujete, ne, vse to, jaz vam tako priporočam, ne, ker imam kar nekaj ljubezenskih dogodivščin že za sabo in ne, nekaj sem že dala v življenju čez.
Osredotočite se nase in še enkrat nase in center bodite vi in uresničujte svoje sanje in uresničujte tisto, kar si želiš. Ne se tako osredotočati s partnerji, a bo prišel, a je ta prav, a je duša dvoč, a je soulmate, to smo že 1000 predelali, ampak kar vidim, da še vedno ne prihajajo ta vprašanja, to je toliko nepomembno. Najpomembnejše so vaše sanje, vaše poslanstvo, kaj si vi želite. Tukaj je ključen catch. In ko boš ti ugotovila, kaj si želiš, ko boš našla sama sebe, se bo spremenil tudi tvoj partnerski odnos. In niti bo ta moja zgodba, tega Bon Jovija, mojega bivšega, niti bo opomin na to, da se bojo vedno vse stvari zgodile tako, kot se morajo. In ne moreš zgrešiti, ker ti bo vedno prišlo neka preizkušnja vmes, ki ti bo pokazala, a si se pravilno odločila, a si nisi pravilno odločila, a si naredila pravo stvar, ali nisi naredila prave stvari. Skratka, feeling ti bo povedal, a si na pravi poti ali nisi na pravi poti. In če poslušamo občutke, ne moramo nič in še enkrat nič zgrešiti. In če je neka stvar namenjena, se boste sredi Dunaja na koncertu srečala. Tako da spustite to. Osredotočite se nase in na svoje sanje, boste v svojem centru in se bo tudi v okolici čisto vse zgodilo tako, kot se mora in bo prišlo kot vaše ogledalo. Če imaš težave še vedno na partnerskem področju, če ne veš, naj to aj pravi ali ni pravi, ali pa ne vem, se znata pogovarjati, bi rada ugotovila, a se sploh truditi še tukaj z njim, oziroma bi rada razčistila ljubosumje, vse v zvezi z ljubeznijo od A do Ž, spremljam knjiga Ljubezen, kako ustvariti pravega partnerja. Toplo priporočam, tukaj noter so vse te moje dogodivščine zapisane, na kakšen način sem jaz spremenila svoj partnerski odnos in ustvarila pravega. Tudi to res toplo priporočam vsem tistim, ki imate težave na tem področju. Tukaj gor kliknite, če gledate na Facebooku, oziroma tukaj dol, če gledate na YouTubeu, in vas bo direktno vrgla na link tele knjigice, da si lahko tudi malo več preberete. In spomnite se na mojo zgodbo, na to, da je možno karkoli in da če je namenjeno, se bo čisto vse stvari se bojo zgodile. Vi samo delite na sebe, vi spremenite sebe, vi raziskujte sebe, vi raziskujte tisto, kar si vi želite. In knjigica ne vam bo kot pripomoček, da boste lažje spoznali, na katerih področjih ga biksate in kaj delate narobe, ker jaz čisto vse razumem, jaz vem, ko pridete k meni na svetovanje, jaz točno vem, kje ste in kaj počnete, ker sem šla čez enako izkušnjo tudi sama. Ja, jaz se spomnim, ko sem bila prvič pri moji učiteljici Suzan, to je že skoraj, ne vem, nekih 17 let, nimam več občutka za čas, tako da se opravičujem, nisem navedla sigurno ne prave številke, ampak tam nekje smo. In je ona meni takrat rekla, veš Maja, pisala boš knjige, vse to sem sicer globoko v sebi že vedela, ampak samo potrditev imela. Pisala boš knjige in v bistvu boš ljudi učila, na kakšen način komunicirati, na kakšen način delovati v partnerskih odnosih. In danes mi je jasno, da še čisto vse stvari, ki sem šla v življenju, so bile samo zato, da vas razumem. Da točno vem, kje ga biksate, kakšna pomanjkanja imate, kako se soočati z ljubosumjem, kako se soočati v takem partnerskem odnosu, kako se v drugačnem partnerskem odnosu soočati. Skratka, čez vse te izkušnje, da vas razumem, da vam znam na individualnih svetovanjih pomagati, predvsem pa da lahko napišem tako knjigo, ker ko preberete moje knjigice, pravite, ko bi brali svojo izkušnjo. Tako da ja, doživljam enake stvari, kot jih vi doživljate, oziroma sem jih doživljala na nekih področjih, na nekih novih področjih. Spet predelujem ene dobre stvari, ampak to je vedno samo zato, da vam lahko napišem super top shit knjigo. In še ena zgodba, ki jo ne nikoli pozabiti, si zapomnite to, da kadarkoli v življenju delate neko veliko lekcijo, kadarkoli ste v novem poglavju svojega življenja, bo vedno prišel nekdo, ki vam bo malo prešej kot drevo, samo zato, da se vi malo caka, pa je zdaj tole, kaj pa meni tale ogledal hoče povedati, vas je mogoče zaboleli, imate težave, ne vem, nervozujem, vas ne pokliče, ne vem, se podajate na pot svojega poslanstva, pa imate težavico, sporoča mi, da imam malo baterije, se želiš podati na pot svojega poslanstva, oziroma da ti je sporočil neko stvar, ta človek in te zabolel, pa nekje je ključ. In to se je zgodilo s tem namenom, da boš ti ta ključ našla in odprla svoja nova vrata v svoje novo poglavje. In vse je tam z namenom. Zanimivo, ne? Tako bom rekla, raziskujte se, poglabljite se vase, zaupite. Življenje je res ena velika igra
in popolna, dovršena igra. In vse je tam z vašim namenom. In vse je sinhrono. In če morate kaj srečati, ko boste sredi raje srečali, oziroma kjerkoli na svetu, če je namenjen in če se morajo prekrižati vajine poti, se bojo prekrižali. Oziroma, če čutite, da morate nekoga poklicati, ga pokličite. Če čutite, da morate nekomu mail poslati, ga pošljite. Delite v skladu z intuicijo. Boste videli, mogoče bo odziv čist nepomemben, lahko da se bojo podvile neke nove stvari naprej. Tako da poslušajte intuicijo, še enkrat intuicijo in svoje občutke. Ok, imejte en čudovit dan. Se vidimo. Radi se imejte sebe in pa druge in se gledamo. Čau, čau!